imam zdaj, bo imel 30 let, jaz pa 50 na isti dan, ne? So vam tudi? Tako v družini. Kar prijatelji. Aha, ali pa prijatelji. Ja. No, in ko pravijo, da je bila Katarina stres tudi v vlaki, so Mlinarjevi, pa Ručnevi, pa jaz vem, kdo še tle po Sužidu, a ne. Se pravi, je bila tudi Danica v žlahti z njimi in ima tudi danes rojstni dan, mislim, imela, ne. Tako da, je kar nekaj te. Kjer je ta datum? 27? 18. Plakata delati. Ma ne vem, nekdo je zbolel tle v... Se je plakata. Se je, se so. Tle, ne gre veden min, to pri avtobus bi mogel biti. Ja, se bi mogel biti, ma. Se zgodi tako, da mi delamo plakate malo v tako namensko je bilo to, ne, da se jih poveste med sabo, da se srečate. Ena vas se bo pa njo vlestila, ne. Ker mi damo plakate v Kobaridu in pride toliko ljudi, a ne, to. Pa so tam 14 dni plakati in pa smo rekli, bomo razne finte uporabili, zdaj kako privabiti ljudi, a je v obveščanju problem? Upam, da, da nekje drugje. Ne, v trgovinah, te si hodila po vas, pa so jatele pregu, pa jih ne. Ja, dobro. Vrnčeve smo šli povabiti, prav. Dobro. Prav lepo pozdravljeni. En lep krok nas je, prav tako malce simpatično bo. Vse vemo, posvečen je ta utrinek Srečko Kosovelu, v Sužidu pa prav zato, ker je bila tukaj rojena njegova mama in živela tukaj. Se posvetimo tako, kulturno društvo Pobere ustvarja ta dogodek ob tej obletnici v dveh delih. Najprej je utrinek, to je danes tukaj prav na rojstni dan, drugi del pa pripravljamo v Kobaridu, v domu Andreja Manfreda, kjer pa povabimo še druge literarne skupine, mladince iz našega mladinskega društva, pa iz RIS Idrija literarno društvo in glasbeno šolo s posebnim pomenom, ker so naši glasbeniki letos več kot zlati. Šlo jih je, ste verjetno že slišali, šlo jih je iz tega območja tolminskega 13 na tekmovanja. Najprej grejo na področna in na področnem tekmovanju pa tudi ne grejo vsako leto vsi glasbeni. Leto ste bili dueti pa tako, ne, pa določeni inštrumenti. In v teh 13 otrok so prišli iz področnega čisto vsi zlati nazaj, zlatimi priznani. In seveda vse ti zlati grejo na državno tekmovanje. In so zdaj na teh državnih, pa se še potekajo, ne vem, ima teh nekaj kratki, ne. In imate Sužiko, skoraj zlato še na državnem, ena mečkana točka na Igra Mankala s kolegico, ki ste igrali v duetu. In potem je Dea iz Manfreda iz Idrskega tudi prišla z Bronasto, ne. In še en fant Trobento. No, vse te tri otroke smo povabili na ta naš recital, ki bo 29. v domu Andreja Manfreda, poleg naš literatov. Naredimo en tak lep večer, ki bo pa bolj tako bogato, ne. Prav za vse pa prite še enkrat. Tako da, začnem s pesmijo. Kje si? Ti si pesem pomladnih gradov in novembrskega sonca. Tvoje stopinje so z rumenim listjem zasute, rumene so v novembrskem soncu, pa se mi zdi, da so zlate in jih poljubljam, ko odhajaš. Ti vedno odhajaš, mati. Zdaj pa vabim, da se začne Lara, ki bo povedala dve pesmi in prosim, da med pesmimi ne ploskate, ko pa konča recitator, pa lahko. Hvala.
škrat dobrošin. Cin, cekin, cek, cekin. Bogač krati dobrošin. Polno skrinjo jih ima, skrbno čuva jih doma. A če prideš in ga prosiš, jih dobiš, da komaj nosiš. Ko bi vedel, kje domuje, in s popuško jih varuje. Hitro šel bi k njemu vas, zato prosim cel vse nas. Drevesa v dolini. Jaz vihar vas bom strl na tvoj. Ko pride na mojih krilih pomlad, čez polje vihral bom in čez goro. In divjo svobodo proslavljal in rast. In lomil bom krone in cvetje bral, ki se bo še v popkih skrivalo, da skok, ki v njih prelival je, šumeč valoval, čez dolino bo. Jaz sem majhno, majhno drevo, ko pride veter, igra se z menoj. In če vihar, pozoveš me v boj, kako ne se borim, kako? Vihar poplavlja polje in les, kako ti je malo drevo? V svobodi raztrlo je roke drevo in raste z viharjem do sinih dreves. Zdaj pa še Tomaž Breška tudi dve pesmi izbral. Včeraj smo prašička, naš prašiček, včeraj smo prašička prali, eden v lihom zaligačo, drugi prav ga je skrtačo. Nekaj časa je poslušta in potrpežljivo krulil, a potem da bi utekel in se na dvorišče vlegel, bolj umazan, kakor prej. Kdo naj polku jeseni, kdo naj gre izpod strehe, po orehe, v blaku vode, po želode, kdo naj gre? Toplo je po naših duplih, dobil travo in blakuže, dobi čez rjave luže. Gdje žnika nihče ne da mi, sonce lučino še dati. Ah, najbolje bo še spati. Marjeta Manfreda Vakar pa bo šest pesmi prebrala. Nas bo zasanjala v trans, če ne bojo prehude. Ne verjamem, da bom v trans. Se že vnaprej opravičujem, ker so hude. Hude sva. So pač najbolj... So težke. Ampak tudi take pisanje. Klic. Zakaj umiraš na belem stopnišču? Človek kveči ob črnem stebru. To je ponižani brat. Na stolpu je rdeča zastava kot plamen. Svetilnik daje mornarjem znamenje. In ti umiraš, umiraš na belem stopnišču. Kristus je umrl, moj brat. Nikdo te ne ljubi več. Nikdo ne žaluje, ker si ponižan. Zakaj umiraš na belem stopnišču? To belo stopnišče je okrvavljeno, brat. O, ne stopi nam. Kdor gre z nami, brat, mora brez iluzij in brez sanj. Ljudje brez src. Obrazi ljudi v brezdani praznini. V srcih ni oltarja človeku. Puntaj se, puntaj se. Evropa norišnica, Evropa blaznica. Nad belim zidom sije sonce, v senci drevja poje zlat ptiček. Človek, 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 slajši je žival. Pomisli, to slavčko za meso. Evropa blaznica, blaznica, Evropa. Destrukcije. O, laž, laž, evropska laž. Samo destrukcija lahko te ubije. Samo destrukcija. In katedrale, in parlamenti, laž, laž, evropska laž. In društvo narodov laž. Laž, evropska laž. Rušiti, rušiti. Vse te muzeje faraonov, vse te prestole umetnosti, laž, laž, laž.
O Sofija, o katedrala, o mrtveci, ki boste rešili Evropo, o mrtveci beli, ki stražite Evropo. O, laž, laž, laž. Rušiti, rušiti, rušiti. Milijoni umirajo, a Evropa laže. Rušiti, rušiti, rušiti. Evropa umira. Evropa umira. Društvo narodov in apoteka, oboje je laž. Operacije, revolucije. Na sivi cesti stojim. Rjavo listje pada zvej. In jaz se samo enega bojim. Kadar to drevo bo golo, črno stalo in siva polja in majhne hišice in bom kričal, pa bo vse, vse naokoli molčalo. Sveti mir. Eno oko si je med nas, eno oko. Si vidim, kolega nad strehami, nam je tesno. Kot da smo mrtvi od dima, oči nas peko. Smrt na obrazu, v duši smrt. Kaj nam za to? Kaj nam za to, da nam skrunijo sveti oltar? Ni še naš čas, dokler med nas se ne usuje požar. In se med duše kot dinamit tajno razžari, polar, eksplozije natiči in naša kri. Kličem vas, uporniki zemlje in ognja, brate nevihte in brate viharja, brate potopov in zlomljenih ladi, brate vseh strtih evropskih src, kličem vas, brate, te zemlje teptane. Glejte, tam travica zazelenela. Zazelenela je in zaživela. Bratje vseh evropskih src. O, da ljubezen bi se prebudila, kakor ta travica v srcih steptanih. Od srda zastrupljenih in od sovraštva. Da bi ta pesem visoko zapela, travica drobna, ki je zaživela. Kličem vas, bratje, vesoljne ljubezni. Zdaj boš pa ti snemalka. Rok ali boje bo nehal snemati in nam bo nekaj lepega povedal. Super lepši. Jaz sem napisal eno pesmico prav danes, mami. Sožiga, 110-letna tihota, se opravičujem, 110-letna tihota, tiho ko so veli, postenje v resju, kjer se siplje iz belega oblaka, neokrnjen čas leta v vrtačo pesnika, da samotni bor sklene zavezo z njim, tiho zavezo, ki hoče z jezika matere. Nazaj, nazaj v spomin zavedanja, da se spet obarva zelena poljana. Zelen sužit, vse zeleno v brezčasju. To je bilo namenjeno, ko so vedeli. Svet, svetinje narodov te, svetinje narodov te starodavne, so tihota znamenja v polmrak, ko skozi dalje teme, med nemirnimi znameni hitev je korak, so kot oblaki tihi, kot gozdovi, med to jesensko krajino, šepeti rož in žit rodovi, ki govorili so še z besedo nerojeno.
so vtisnile besede iz srca tja, kot jih je priroda govori v nemi svet, zato so tihe in preproste. V somraku tajn gre njih šepet. Škrat dobroši mi je Klina vzela, ko sem si jo tudi jaz izbral, ne bila najbolj prisrčna od vseh teh otroških hudomušnih. Bo pa na mesto škrata v majski noči, ko priplava v mesec v gondoli srebrni, prišel je na grm rože mali slavček. Pel je o ljubezni, pel kot njen je ljubček, lahek pa cefirček mu je pesmi nosil. Dolgo mali slavček, dolgo tam je peval. Ona pa je sanjala, da ji poje trubadurček. In še na kraju večer, za ta prekrasen sožitski večer, naj bi se tu nadaljeval tudi v prihodnje, če ne, drugače pa vsaj ob okroglih let obletnico, v čast, ko so veri. Ptičke in travice spijo. Miška je šla spat. Predno je sonce ugasnilo, je že utihnil škržat. Le večer, ki ves dan je dremal, le večer, ki ves dan je spal, ko pala je svetla rosa, je čez polje pripihljal. Sem napisal bolj tako, na hitro, pripisal, hvala. Ker jaz napovem zdaj malček glasbe, ko smo jo že želni. Andantino nam bo zaigral Tomaž, pravi. Fernanda Carollia. Spomladi odjadramo, takrat, ko bodo cveli beli valovi, ko bodo pluli gorski vetrovi, bog bo odkot,
takrat, ko bodo v naših srcih orkani, močni, da bi ladje prevračali, ko bodo naše žareče roke segale po skrivnosti za gore in morje. Naše brodovje čaka, naši hribi so otožni, naše gore samotne, tako so nam pravile kristalne solze v očeh, naše majke, so da v teh gorah in teh hribih, globoko pod zemljo, leže gradovi ljubezni. In solz bleščeti gradovi nam blešče v naših očeh, ki ne ponujejo še solz. Ko se povrnemo, zapojemo tisto pesem, ki bo privabila iz zemlje vse življenje, ki počiva globoko v njej. Med fjorde, od Boga zapuščene in med gozdne labirinte drži naša pot, med večnim soncem in med večno temo bomo plavali. Mimo mest pojdemo, igrajoči se v barvah tisočerih luči, bojoči v akordih večnih simfonij. Mimo mest, ki dvigajo svoje temne dimnike visoko nad ostali svet, kjer kliče v življenje železni zvon, in mimo mest, kjer igra že ob vzhodu smrtni angel pesem umirajoči. In ko nas zanese tih in njem vihar, zopet domači obali, nas pozdravi s hribov pesem domačega zvona, lepa in sladka, kakor uspavanka. In kakor uspavanka, ne, ne kakor uspavanka, kakor budnica v novi dan, kakor bi nas vabila v gradove ljubezni. Takrat pa pojdi preko skalnih polj in pripoveduj vse zvečer in pozivalo tvoje pripovedovanje v lahek sen, zjutraj in bo obliralo življenje v srce. Odprlo se bo nebo, nasmehnile se bodo gore in morje se bo razširilo. Močnejši in večji bodo ljudje in lažje jim bo živeti. Spomladi od jadrana, takrat bodo cveli beli valovi. Ko bodo pluli gorski vetrovi, bodo lahko. Najlepša hvala vsem za to ljubek krok, ki smo ga naredili, 18. smo, 18. nas je bilo, 19. je prišel, gremo v 19. Lepo, zna še kdo kakšno na pamet? Imamo pa knjigo s sabo. A bi še kdo kaj prebral? Marjeta, bi? Čak bomo tale, preden izberete, kaj bom jaz nekaj podelila. Čak, Marjeta bom nekaj podelila. Marjeta Manfreda, jaz se ti zahvaljujem z majhno pozornost. Je rojski dan, ma pesnika, mu ne moramo dati darila. Kdo bo bral? No, hvala, hvala. Čisto malo umetnike. Kitarco zate. Hvala se reče. Tudi žalme imam.
To je pa zlat srček za tebe. Oh, hvala. Za tvoja, zlati srček. Za tvoje delo. Hvala lepa. A bo kdo te bral? A bo kdo te bral?